Kratko in sladko. Z Ano. Strokovnjaki pa pravijo, da so nasmejani ljudje veliko bolj privlačni. Jaz poslušam ženske. Kdo je Francepijev? Kaj naredite prvo stvar zjutraj, ko vstanete? Pogledam, če je še vse na svojem mestu. Pozdravljam, konjiček. To je povezano s spalnico, kaj? Ali... Zakaj bipop dekleta vzdihujejo o moj bog in moški? O moj bog. To te asocira? Žalostno, da si sama moram nabirati rožice. Mestra. Evo, to. Pa je res bilo kratko in sladko, a ne? Hola, živijo gledalci in gledalke. Jaz sem zelo vesela, da vas lahko pozdravim v naši najnovejši zabavni oddaji Kratko in sladko. Zdaj smo se že mi vsi skupaj naučili, da je smeh res pol zdravja, a ne? Pa ne samo pol, ampak še veliko več. Zato se bomo mi v tej oddaji skupaj sprehodili čez 3 zabavne in tudi take rubrike, ki nas bodo mogoče kaj naučile. Asociacije recimo, pa 5 osnovnošolskih postavljamo muzikantom in pa različne slovenske glasbenike bomo spoznali v 60 sekundah. Vse to vam bom pripravila Ana Raščan. Zagotovo ste že slišali, da je smeh zelo zdravilen. Recimo že v antični Grčiji so postavljali bolnišnice poleg gledališč, zato da so bolniki potem slišali smeh in je to vplivalo pozitivno seveda na njihovo ozdravitev. Pa tudi na imunski sistem vpliva in na srčno-žilni sistem vpliva smeh, smejanje, in sicer tako, da spodbuja cirkulacijo, torej prekrvavitev. No, prav strokovnjaki pa pravijo, da so nasmejani ljudje veliko bolj privlačni. In če boste, dragi moji, gledali našo oddajo Kratko in sladko, ne, boste tako privlačni za nasprotni spol, da boljše, da ne greste iz hiše. Jaz vam tole govorim iz lastnih izkušenj, res. Veliko je pa tudi skladbic, veliko je pesmi, ki govorijo o smehu, zato vam jaz za začetek zdajle privoščim eno takšnih. Sopranosi bodo zapeli in pravijo, da jim gre na smeh. Tudi meni gre, tudi vam bo. Ostanite z nami. Skoraj letim, ni slabo, ko nimam skrbi. Na sebe vržem stari džins, objamem okoli sebe vse ljudi, obujem visoke petke in nasmeh, plujem tam, kjer sonce je v ljudeh. Pojem pesmi, ki jih vsak pozna, moje besede pa so iz srca. Mislim, dobre misli so moj glas, vsi mi smo, eno smo, ne drug obraz. Na smeh mi gre.
Našo rubriko Pet osnovnošolskih ste tudi že prav dobro spoznali. No, ena taka anekdota o šoli in o Lari Voler iz ansambla Šepet je pa tudi zelo zabavna, ne? Na hitrico vam jo povem. Lara recimo je bila zelo taka navihana, jaz bom rekla poredna deklica, ne, je bila. In že prvi dan, ko je stopila v osnovno šolo, se je stepla in to menda kar z enim fantom, z enim dečkom. Jaz mislim, da je ona njemu bila malo všeč, ne, in ji je nagajal, pozdravljam me, konjiček, in ji je nagajal, ne, in potem je Lara že prvi dan osnovne šole prinesla domov tak listek, da morajo starši na razgovor in da se je ona stepla. No, mi vemo, da je Lara zelo zabavna in zelo prisrčna gospodična in jo imamo zelo radi. No, Lare v teh 5 osnovnošolskih danes ne boste videli, boste pa videli recimo ansambel Smeh, ki so tudi zelo zabavni, pa Lovro Sadek, ki je povedal kar nekaj zabavnih stvari. Namreč jaz sem izbrskala tiste najboljše izseke za začetek takole, no, potem v nadaljevanju, v naslednjih oddajah pa vidite tudi kakšna druga vprašanja. Zdaj ne vem, če bi znali odgovoriti na to, kdaj se je začela druga svetovna vojna ali kdaj se je rodil France Prešeren. No, poglejte, kako so na to odgovarjali naši muzikanti. Zdaj pa imamo eno rubriko 5 osnovnošolskih vprašanj. Jaz poslušam ženske. 1941. 41. 45. 42. Kdo je Francepjev? Luka Korošec je bil. Aja, Luka. Imaš Pero dobrim. Ne, sem ti povedal, kaj vem. Tisto, kar vem, ti ne morem povedati. Se počutim, kot da Ne kukaj. On mi tle gleda. Ne gleda to, pravi Sabina. Kaj pa iz spolne vzgoje, kakšno vprašanje? Jezus Kristus, kaj smo žejni. Jaz tudi. Kaj že ta, ki mi ni všeč? Kaj je Tanković? Ne. Ja. Ne veliko. 47, pa 43 do 47, pa sem premalo. 47, zakaj se grimasaš? Tam nekje. Mislim, da bo kar Krka. Dolgo nazaj. 3. februarja. Naša mati vse ima pod kontrolo, če imam roki šefno ali kastrolo. Kuhinja je plac, kjer ona uživa, za štedilnikom sem prava diva. Tud na vrtu med solato skače, tam mi družbo delajo krastače. Zelenjava vsaj je v veselje, še posebej pa domače zelje. Najbolj pa srce mi zaigrate, daj, ko povabim te v svoj najlepši raj. Ko natočim vinca vse do vrha ti, da srce se v hipu razjasni. Natočim cvička ti materinga, iz soda našga najbolj finga. In ko se ti zahoče cvička, natočim ti ga iz polička. Natočim cvička ti materinga, ker z njim se vedno najbolj žinga. In če v življenju piješ cviček, vesel boš kot spomladi tiček. Naše mame je kraljestvo, žlahta mi zavida to posestvo. Kar v zemljo da vse ven pride, pa tudi krt noben mi ne uide. Največkrat pa veseli se v gorci, kjer
vinograd pasejo se škorci. Kar ostane, gre pa v vinske sode, da mi duša od veselja gode. Najbolj pa srce mi zaigrate, daj, ko povabim te v svoj najlepši raj. Ko natočim vinca vse do vrha ti, da srce se v hipu razjasni. Natočim cvička ti materinga, iz soda našega najbolj finga. In ko se ti zahoče cvička, natočim ti ga iz polička. Natočim cvička ti materinga, ker z njim se vedno najbolj žinga. In če v življenju piješ cviček, vesel boš kot spomladi tiček. In če v življenju piješ cviček, vesel boš kot spomladi tiček. Natočim cvička ti materinga. Je bela cesta, kaj je z mano, se ne obvladujem več. Nobena sploh mi ne ustreza, a jaz sem čisto vsem všeč. Bi rade z mano se mečkale, a meni vedno pade dol. Mi pravijo vsi, da sem malo nor. Mah, tiho bodi, nimaš pojma, jaz pogrnil sem izpit. Takoj ko rekel sem profesor, junej zaleti sev. Bi radi vsi od mene šolo, magisterij, doktorat. Mah, lepa sprosim, nehaj tega srat. Ej, stari, sploh se ne sekiraj, če te danes kaj teži. Se živemu človeku čisto vse lahko zgodi. Važno ni, če si presude bil ali kosmat, vedno je tu nekdo, ki te imel bo rad. Imam sreče v ljubezni, žal se nisem s tem rodil. Še v javno hišo, če bi stopil, bi košarico dobil. Me nobena ne pogleda, me žika mi sosedov fant. Sem cerkvi vedno prvi ministrant. Ah, mene pa je ena ujela, v vezi moraš res garat. Če kdaj se kaj mi po nesreč, me pošlje v pasjo kočo spat. Pretepa me za enkrat ne, a včasih moj ponos trpi. Ko bi se ljubil, dela se da spi. Ej, stari, sploh se ne sekiraj, če te danes kaj teži. Se živemu človeku čisto vse lahko zgodi. Važno ni, če si presude bil ali kosmat, vedno je tu nekdo, ki te imel bo rad. Važno ni, če si presude bil ali kosmat, vedno je tu nekdo, ki te imel bo rad. Vedno je tu nekdo, ki te imel bo rad. No, tale oddaja Kratko in sladko je v bistvu nastala iz tiste uvodne špice, tistih uvodnih kadrov, ki jih vidite čisto na začetku naše oddaje. In ker nam je bilo to tako všeč, smo se odločili, da naredimo kar celo zabavno oddajo. In ena anekdota iz te špice oziroma snemanja teh uvodnih kadrov je ta, dragi moji, da tisto punčko, ki jo vidite na začetku, ki meni da ljubčka, ne, to je moja draga Luna, moja draga nečakinja, ena izmed mojih najljubših oseb v mojem življenju, tako da zdaj veste, evo. No, oziroma tale rubrika Kratko in sladko, v njej boste v 60 sekundah spoznali glasbenika. In recimo legendarni Oto Pestner, ne? Njega že zelo, zelo dobro poznamo, ampak mislim, da teh stvari, ki jih slišite danes, pa jih še ne veste. Predvsem to, da Oto vsako jutro in vsak večer preveri. Prva stvar, ki jo naredi zjutraj in zadnjo zvečer, je to, da preveri, če je še vse na svojem mestu. Ali je ali ni
slišite v 60 sekundah. Vaša najljubša slovenska pesem? Seveda, Mati bodiva prijatelja. Vaš najljubši slovenski ansambel ali skupina? Ne glede na zvrst. Ne glede na zvrst. Alpski kvintet. Prvi vstop v osnovno šolo, kakšen je bil? Zanimiv, bil sem nebogljen, ampak sem se veselil. Kaj naredite prvo stvar zjutraj, ko vstanete? Pogledam, če je še vse na svojem mestu. Pa je ponavadi. Ja, seveda je. Kaj pa zadnja stvar, preden greste spat? Prečekiram, če je vse tam, ki bi moral biti. Pa tudi je? Tudi je. Najljubši predmet v šoli? Slovenščina. Najljubša knjiga? Ja, seveda, Martin Krpan. Najljubši film? Back to the Future, vsi 3 deli. Kdaj ste jih nazadnje gledali? Mogoče kakšno leto nazaj bo pa že kar. In kateri je najboljši, prvi, drugi, tretji? Prvi. Dneve in tedne in leta stojim na postaji in čakam kot toliko drugih na vlak, ki prihaja. Oko je pripeto na okna, na vrata vagona. In že spet se zavem, da sanjam že 30 let. To je bilo dekle črnih las in begavih oči. To je bilo dekle, da bi zanj pozabil vse noči. Bila je z menoj, bila
na njene oči še živi. Kaj je to, kaj so to asociacije? Asociacija je recimo zveza, povezava med pojmi, med predstavami, kjer ena predstava izzove drugo. No, tole je zdaj strokovna razlaga asociacij, ne, iz SSKJ-ja, Slovarja slovenskega knjižnega jezika. Kakšna je pa Veseljakova razlaga za asociacije? Ana pove besedo in potem muzikant pove, na kaj ga ta beseda asocira oziroma spomni. In danes v asociacijah recimo o menstruaciji, zakaj le, boste videli. Potem, zakaj bipop dekleta vzdihujejo o moj bog in zakaj govorijo o seksi gospodinjah. No, vse to poglejmo zdaj v rubriki asociacije. Poglejmo in se skupaj nasmejmo. Ljubosumje. To povezano s spalnico, kaj? Ali... Ne vem, a pri tebi je? Ne vem. Čak, asociacijo rabimo, ne? Na ljubosumje. Sandi. Zakaj? To ni asociacija. Asandiacija. Ja, v bistvu je težava, to je. Ženska. Kompliciranje. Ne vem tega rekla. Seksapil. Ja, gospodinja sem pa reč. Seksi gospodinja. Ženska, moč. Alfa samica. Žena? Pravilen odgovor. Velita, ja. Me je strah. Evo, to. Moški. O moj bog. To te asocira. Gremo kar naprej. Štikli. Všeč mi je. Nice. Prvi razred. Na začetek. WC školka. Pisuar. Jutro. WC školka. Dila dol. Je rekla jezno. Jaz sem ga kar navadila, tako da to za druge. Avsenik. Všeč mi je. Slak. Prijatelj. Prijatelj. Kaj ne rečem? Moj. Glasba. Moje življenje. Ljubezen. Poroka. Očitno nikoli. Krad 2. Jaz pa sem poročena in rečem Fortuna. Bo treba enkrat. Avtobus. Prevoz v šolo. Da ne hodiš peš. Spet hitim, pred mano je dan in spet živim za isti plan. Sprašujem se, če je kdo še tu, da mi pomaga najti moj pogum. Pride dan, ko vse narobe gre in ko od sebe oddaljim se spet, pa gotovo v glavi govori, jaz raje rečem si. Tu, če imaš slab dan, daj se nasmej, dvigni glavo gor, se bo okej. Tudi če ne bo tako kot prej, v sebi čutim, da še boš bo zdaj. Tu, če imaš slab dan, daj se nasmej, dvigni glavo gor, se bo okej. Tudi če ne bo tako kot prej, v sebi čutim, da še boš bo zdaj. Včasih breme zdi se čisto odveč, ker za trenutek v mislih je preveč. A čisto vsak od nas to kdaj doživi, vsak ima možnost, da zapoje si. Jaz ne bežim, jaz ujamem dan, če tudi zdi se, da moj trud je zaman, pa to srce res ne govori.
če imaš slab dan, daj se nasmej. Dvigni glavo gor, vse bo okej. Tudi če ne bo tako kot prej, v sebi čutim, da še boš bo zdaj. Tu če imaš slab dan, daj se nasmej. Dvigni glavo gor, vse bo okej. Tudi če ne bo tako kot prej, v sebi čutim, da še boš bo zdaj. Ko se zdi ti, da rešitve ni, poglej življenje z drugačne strani. Vedno dati to, kar si želiš, zmeraj reci si. Tu če imaš slab dan, daj se nasmej. Dvigni glavo gor, vse bo okej. Tudi če ne bo tako kot prej, v sebi čutim, da še boš bo zdaj. Tu če imaš slab dan, daj se nasmej. Dvigni glavo gor, vse bo okej. Tudi če ne bo tako kot prej, v sebi čutim, da še boš bo zdaj. V sebi čutim, da še boš bo zdaj. Ko ne bo, sonce je zapuščalo, z družbo ob kitari in ob ognju peli smo. Ta noč, ja ta poletna noč, ponesla naju je tja gor, me zvezde daleč proč. Aperitiv in polna luna, danes naju nosi unana, ta njuna kombinacija. Aperitiv, ko mesec sije, vem ni lepo, ko punca pije to, a danes naj bo s tabo lepo. Jaz in ti, pijana od strasti, pobegnila sva tja daleč stran od drugih vseh ljudi. Ta moč, polne lune noč, pa kriva je rati nocoj si meni noro vroč. Aperitiv in polna luna, danes naju nosi unana, ta njuna kombinacija. Aperitiv, ko mesec sije, vem ni lepo, ko punca pije to, a danes naj bo s tabo lepo. Aperitiv, ko mesec sije, vem ni lepo, ko punca pije to, a danes naj bo s tabo lepo. Aperitiv. Takole, dragi moji, prišli smo do konca te naše prve oddaje Kratko in sladko. Pa je res bilo kratko in sladko, a ne? No, jaz sem vmes nabrala še rožico, žalostno, da si sama moram nabirati rožice, ampak
Tako pač je. Vidimo se spet naslednjič, kjer za vas pripravljamo spet nove rubrike, torej asociacije, 5 osnovnošolskih in pa kratko in sladko, oziroma spoznajmo kakšnega glasbenika po 60 sekundah. Se od vas poslavljam in smejte se, veliko se smejte, tudi ansambel Banovšek pravijo tako v skladbici Moj meh za smeh. Pa na snidenje! Slovenci smo taki, smo pravi veseljaki, radi si prepivamo. Za šampo prava družba se dobi, o kozarčku pozabi na skrbi. V mestu na vasi sedaj so drugi časi, kakor nikdaj so bili. Brez muzike prave nobene ni zabave, vsak od njej se zavrti. Pravi, hej, malo se ustavi, sama sem 7 dni noči. Jo nižno stisne k sebi, šipne mi, ljuba moja, vse pomeniš mi. Če gudec si pravi, nihče te ne ustavi, s tem se muzikant rodi. Harmonika poje, to je bogatstvo moje, več srce si ne želi. Moj mih je le za smih, zbuja srečo v ljudeh, prežene žalost in skrbi, v prsih upanje budi. Moj mih je le za smih, žiga iskrice v očih. Če ljubiš glasbo, kakor jaz, zapoj z menoj na glas. Pravi, hej, malo se ustavi, sama sem 7 dni noči. Jo nižno stisne k sebi, šipne mi, ljuba moja, vse pomeniš mi. Če gudec si pravi, nihče te ne ustavi, s tem se muzikant rodi. Harmonika poje, to je bogatstvo moje, več srce si ne želi. Moj mih je le za smih, srečo v ljudeh, prežene žalost in skrbi, v prsih upanje budi. Moj mih je le za smih, žiga iskrice v očih. Če ljubiš glasbo, kakor jaz, zapoj z menoj na glas. Kratko in sladko. Z Ano.